Ogljikov dioksid pa bo danes nastopal tudi v naši uganki. Nec, pozdravljen. Živjo, Renata, res je. In sicer na mizi imava vročo kuhalno ploščo in njeno temperaturo ne bova merila z navadnim kapljevinastim termometrom, ampak z infrardečim termometrom. Ta zaznava infrardečo svetlobo, ki jo ta kuhalna plošča oddaja in ker je sevanje te infrardeče svetlobe povezano s temperaturo telesa, lahko določimo temperaturo plošče. In trenutno je temperatura plošče 471 stopinj Celzija. Zdaj med ploščo in med infrardečim termometrom imava zgolj zrak. Če pa vmes postaviva vrečo, ki je napihnjena z zrakom, se bo zgodilo kaj? Pa lahko opaziva, da je temperatura padla nekje na 416 stopinj Celzija. Današnja oganka pa bo, kaj bi se zgodilo, če bi med ploščo in infrardečim termometrom postavila ponovno vrečo, vendar tokrat napihnjeno s CO2. In tudi to lahko preverjava z eksperimentom. Tako je. Kaj kaže termometer? 410 stopinj Celzija. To pomeni, da je temperatura še nekoliko padla. Zakaj? Morda najbolje, da najprej doživa, zakaj je padla v prvem primeru, ko sva med ploščo in termometer postavila vrečko napolnjeno z zrakom. Takrat sva zgolj dodala dve plasti plastične vrečke in plastična vrečka je takrat absorbirala del te infrardeče svetlobe, zato je na termometer padlo manj infrardeče svetlobe in je termometer zmeril nižjo temperaturo. Ko pa sva dodala vrečko napolnjeno s CO2, pa je ta plin v vrečki, sprav CO2, še dodatno absorbiral to infrardečo svetlobo, jo sicer tudi emitiral na vse strani, nekaj tudi nazaj proti plošči in je zaradi tega manj infrardeče svetlobe padlo na termometer in je termometer izmeril še nižjo temperaturo. Nec, pravzaprav si pokazal, zakaj je ogljikov dioksid toplogredni plin in pravzaprav učinek tople grede. Hvala za uganko. Z veseljem.